začneva s tole zverino zadi, je čas, da se vsem tisočim, ja, dejansko tisočim zahvalva, vsem tisočim, ki ste subscribali na naj YouTube kanal. Zdaj, to je relativno mala številka, ampak nama pa zelo velik pomen. Tako da... To je nahrada. Za vas? Pa za naju. Tisočkrat hvala. Končen nameratelj, da so se pregrebila do te supre in mi dva so že zdaj navdušena. Sploh po vsem tem času, ko so že prebrala toliko enih testov, pogledala toliko enih vlogov tele supre in v bistvu me prav zanima, kako se bo zdela nama, zato ker mi dva nisva z tiste generacije prejšnje supre in nimava nobenih izkušenj z njo in jaz moram kar priznati že na začetku, da men se vizualno tale nova supra izjemno dopade. Pa da že takoj na začetku razčistimo, res je, da je tale Toyota supra narejena tudi v sodelovanju z BMW-jevim modelom Z4 in res je tudi to, da si delita kar nekaj zadev, od motorja do raznih komponent v notranjosti, ampak tole danes tukaj je Toyota Supra, zato bova govorila izključno o njej. Ampak čisto realno, je BMW že kdaj naredil kakšen slab športen kupe? A tudi BMW-jeve notranjosti res niso švoh, tako da jaz mislim, da je tole en super rezultat sodelovanja. Pa takrat pa navadimo začeti pri sprednjem delu, kjer se ful dobro vidijo te agresivne linije, spodnji črn splitter, polni LED žarometi, ki ima ful lep dizajn, pa malo spominjena na prejšnjo generacijo Supre, pa kar je nepar teh reč za zem zraka, sicer vse niso ta prave, nepar jih je fejk, ampak nič hudo, da se sedaj tu pol vse naknadno tudi spremeniti po mojem. Pol pa če pohledamo tam lih malo višji nadločil, je pa tale dolga, dolga hauba. Huda reč. Pa če se še malo stavimo pri tem sprednjem stranskem delu, tele lepe obline, že tukaj so, kaj pa šele zadej. Ja, na zadnjem delu se zadeva sam še nadaljuje, oziroma je še malo bolj začinjena. Tele zadnji boki so res pošastni in jaz moram reči, da v bistvu na slikah se sploh ne vidi toliko dobro. Šele v živo vidiš, koliko so te boki res pošastni in tale Supra ima res tako cestno prezenco, ki jo ima zelo malo avtomobilov v tem razredu. Pa pridn rima čist zadje, treba pa gledati tale hud stranski profil, 19 palčne platišča, športne zavore, zadje ima lih malo širši gume, ker pač ta avto je hrab, ki ima pohon zadej, pa pač res tudi trha. Pa čist še par sekund sem zadržal tukaj na stranskem profilu, ker si pač bolje vidimo tele karbonske špihle, pa on stranski zračnik tam zadej sicer je fejk, pač lažen, ampak pa še pa. Tudi na samem zadku se ogromno stvari dogaja. Če začnemo čist na vrhu, tukaj je tak ducktail spoiler. Jaz sem videl že kar ene par različic aftermarket, ki zgledajo tudi kakor prejšnja Mark 4 Supra, ampak men je tale zadeva čist zadost, ker na avtocesti, ki se pelete za tem avtom, res zgleda pošastno. Tele luči me malo spominjajo na kakšne Mercedesove, ampak zdaj pustimo to. Tukaj spodi je pa en tak res hud difuzor. Tukaj na sredini je tudi taka dirkaška meglenka, pa tale Supra je malenkost bolj posebna. Tukaj spodi so pa Rakrapoviču dodali en svoj par cevi in poslušajte tole. Ugradili so tudi lopute oziroma lopute so ostale že od stok sistema, tako da lahko z voznima profiloma nadzirate, a so odprte ali pa zaprte. Še! Tole je pa res hud zvok. Zdaj pa jaz mislim, da je čas, da se greva še malo zapelat, se konc koncev zato so tudi prišla po tole Supro. Prvo se bomo lotili notranjosti in sicer meni se zdi tole izredno lepa notranjost. Kar ene par delov zgleda tako konkretno športnih, en kup je tudi karbonskih vložkov, wow. V tele oski cesti je pa tole kar zabavno. Ampak, ok, tako kot sem rekel, karbonski vložki, ki se skladajo tudi z zunanjimi karbonskimi ogledali. Potem dva cup holderja. Ta avto ima samo dva sedeža. Zdaj, ena zadeva, ki mene že zdaj le mot, lahko povem, je tale zadnja polica, ki v bistvu ni popolnoma zagrajena. In v bistvu obstaja možnost, da se pač vidi v prtlažni prostor, kar pa ni zmeri fajn. Lepa je ena stvar.
Se pa bolj fajn sliši. To je pa res, izpuh se pa konkretno dobro sliši tukaj spodaj. Zdaj, če se pomaknemo naprej na voznikov deva, boš kar ti malo povedal, kaj je pred tabo. Ja, dajmo reči, no, tukaj je pač tale BMW volan, kar meni ni slaba stvar, no, pa nekaj je pa še nekaj boljšega. Tele digitalni števci so pa pač Toyotina ideja oziroma zasnova in so perfektni. Pač tukaj paše v tale avto, da je neverjetno. Pa ne smeš še pozabiti na uhelčke za prestavljanje, to je tudi vezna zadeva, pač avto date v menju ali ga pelete. Potem tukaj na sredini infotainment zaslon na dotik, lahko ga pa upravljate tudi prek te sredinske konzole. Seveda, avto ima avtomatski menjalnik in zelo hiter prestavlja, ampak kar hočem povedati, tale ročica zelo lepa zgleda, tukaj je potem tudi gumb za sport gumb, pa za izklop raznih pomagal, ki bo pa zaenkrat pustila kar prškane. Pa to je še treba povedati, ima sem dve opcije, se pravi normal pa sport, to je to. Ja, to je to, kar rabite v tem avtu, normal za na avtocesto, da avto ne poskakuje preveč, ostalo pa vedno v sport, da so tudi lopute od izpuha odprte, pa podvozje je sicer malo bolj čvrsto, ampak to temu avtu zelo paše. Če v takom avtu daš na normal, je to greh. Pa obema so všič tile materijali notranjosti, ki res nikišne hude plastike, vse je tako lepo usneno, pa mehko na otip, pa tele stranski grebeni, ki so nekaj se v bistvu naslonite pri kišni športni vožnji skozi ovinke s kolenom oziroma z nogo tako v stran, ni da bi škripalo, lik zaradi tega, ki je pač iz usna in dobro oblaži vse. Zelo fajn, pa meni tudi všič nasploh tale sredinski greben, ki je res konkreten, tak velik in se res počute, kar da ste v enem avionu. Pa ne smem vas pustiti, če tehle sedežev, športni, udobni, sicer ni neke pretirane bočne opore, ampak jaz mislim, da je kar dovolj. Pa, kolikor vem, je možno dokupati tudi za Alcantaro, tako da tist vas pa še malo bolj drži na mestu. Je pa ena stvar, ki je pač res ne smel spustiti tule, pa motor, ki je pač pod tem velikim pokrovom spredej. Ogromnim pokrovom. Skoraj se ne konča, no. Je 3-litrski vrstni šestvalnik in mislim, da premore tole 340 konjskih moči. V osnovi, ampak veliko ljudi se je zgražal, da ta Supra ni ta prav naslednik prejšnje Supre. Ampak tuneri po celem svetu so hitro dokazali, da se da ta motor na vid prek 1000 konjev in avto je na tezah osvojil kar zavidljive čase. In jaz mislim, da s časom se bo to samo še nadgrajeval in številke bo še bolj absurdne. Je pa res, da mi dva niso kišne hude tunerja ali pa da bi se kaj spoznala oziroma vrtila v tem svetu in nama je že ta avto vrh glave, res. V bistvu moči ima lih prav, toliko, da se lahko zabavate po kakšnih ostrih ovinkih, pa tudi na avtocesti za kakšno prehitevanje moči ne zmanjka. Pol je pa tukaj še avtomatski menjalnik, ročnega zaenkrat še ni na voljo, mogoče bojo pri Toyoti uslišali kakšno željo, pa dodali tudi to možnost, ampak zaenkrat 8-stopenski ZF menjalnik. Kako se ti zdi? Menjalnik je pa vrhunski, zelo udoben pri normalni vožnji, pri športni se pa tudi ful hitro odziva, tak da jaz ne vem, kaj je bolje kombinacija. No, pa seveda ne smemo pozabiti, kot sem že prej omenil, zadi so pa Rakrapoviči poskrbeli še za svoj del in zvočna kulisa te Supre je še boljša, kot pa v osnovi. Ta avto ima sicer že v osnovi lopute za zvok, če ga pa hočete dati v sport, se pa seveda odpreja in lih tako je ostal tudi pri Rakrapovičevem sistemu. Kar je pa sem še en bonus, avto je zdaj malo bolj glasen, malo bolj glasno poka, pa v bistvu, tak bi mogel priti, če dejansko iz tovarne, se strinjaš. Čisto strinjam. Zdaj pa, jaz mislim še najbolj pomembna stvar, da jo malo pišeš. Kako se ta avto dejansko pele, Primož? Zdaj, res se pa zna, da je pač pohon na zadnja kolesa, kar se res občuti na telesu, na obnašanju avto, na vsemu in moram priznati, da kar paše. Vse priznam, jaz nisem ful navožen na kišen zadnji pohon, ampak vse, če imaš pamet, pa te dobro, pa trezno razmišljaš, mislim, da tukaj ni kišenega problema. Avto je res dinamičen, športen. Ja, sicer z voznimi profili spet uravnavate tudi podvozje, v normali avto malo mehkejši, v sport je bolj trd in to pride prav pri vsakodnevni uporabnosti Supre. Zdaj, v ovinkih se avto res dobro drži, zato poskrbijo dobre gume, široke gume, pa tudi lepo nastavljeno podvozje. Pa ob enem, avto je res tista prav uživaški avto. Pa nasmeva pa zapravo še na zapora diferencijala. Ta je pa tista aktivna, športna, ki mislim, da se lahko tudi nastavlja, če se prav spomnim. No, tudi tega vloga je zdaj konc, jaz bi se še enkrat čisto sem, oziroma oba, bi se čisto sem zahvalila za vso podporo, pa
Gremo na naslednje podvige, na naslednjih 1000 subscriberov, na naslednjih 10.000 subscriberov. Samo gremo, še naprej. Jaz bi se pa zahvalil še posebej Andreju Ribu za tale zverjunaka, pa moja bi lahko nadomestila Fičota. Ali pa ne. Ali pa v bistvu karkoli v najni garaži, jaz bi bil takoj za. No, to je to. Če še niste subscribali, dejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu.